Predstavil vam bom vozilo Volkswagen T-Cross, letnik izdelave 2018, 111 tisoč provoženimi kilometri. Zadnji izpušni lanec z nekaj površinske korozije, prema zadaj nepoškodovana, zadaj desno, vzmet trebležilnik v dobrem tehničnem stanju, prav tako na levi, vzmet trebležilnik, dobro hranjena. Rezervoar za gorivo je nepoškodovan, zaščita podvozja na levi strani ter na desni strani je nepoškodovana. Roka spredaj levo, končnik, manšeta ter vzmetenje, vse dobro ohranjeno, prav tako na desni, roka, manšeta, končnik ter vzmetenje, v zelo dobrem stanju. Ponjava pod motorjem je nepoškodovana, odbijač spredaj, brez poškodb in brez prask, v odličnem stanju. Platišče spredaj levo je brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2018 s 4,1 mm profila. Prag vozila na levi je nepoškodovan. Platišče zadaj levo je brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2018 s 5,7 mm profila. Odbijač zadaj brez poškodb in brez prask, vse v odličnem stanju. Platišče zadaj desno je brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2018 s 5,5 mm profila. Prag vozila na desni je nepoškodovan. Platišče spredaj desno je brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2018 s 3,9 mm profila. Vozilu pripadajo še 4 dodatne pneumatike.